zastavljen cilj izpolnjen. Slovenska reprezentanca mladink je upravičila pričakovanja in se prebila v drugi del kvalifikacij za nastop na prihajajočem evropskem prvenstvu. Ko so naše z lahkoto odpravile nižje rangiranje Azerbajdžan in prav tako Moldavijo, je postalo jasno, da bo odločila tekma proti Kosovu. Tudi na tem obračunu so bile Slovenke boljše. Zaradi kvalifikacij pa je bil vikend brez članskega ligaškega tekmovanja, ki pa se vrača v nedeljo. Do zimskega premora sta na sporedu še dva kroga. Najboljšo sezono imajo letos igralke Primorja, ki marljivo v ospredje potiskajo mlade nogometašice. Ena od njih je Nami Tanić, 16-letnica izkorišča priložnost v članski konkurenci, je pa tudi že oblekla dres z državnim grbom. Kvalifikacije za nastop na evropskem prvenstvu v kategoriji U19 so nedavno doživele spremembo sistema. Medtem ko se je v preteklosti tekmovalo v dveh kvalifikacijskih krogih, so zdaj nekoliko spremenili sistem v Ligo A in Ligo B. Kvalifikacije za evropsko prvenstvo potekajo dobrih 20 let, v zadnjih sezonah pa se lahko mladinska reprezentanca Slovenije pohvali z obetavnimi rezultati. Drži sicer, da so dekleta lani izpadla v Ligo B, kjer so začela tudi letošnjo pot, a po letu 2014 so bile igralke pod taktirko selektorice Petre Mikl štirikrat v elitnem delu. No, tole je priložnost in ena proti nič, sedaj pa vendarle gol za Slovenijo v četrto. Izpostaviti velja leto 2018. Po odličnem prvem delu kvalifikacij so Slovenke prišle v drugi jakostni boben. V eliti pa jim je le gol razlika preprečila nastop na evropskem prvenstvu, kamor so iz naše skupine odšle Francozinje. Pred tokratnimi kvalifikacijami so bili cilji jasni, prvo mesto ter preboj v drugi del, nasprotnice pa so bile Moldavke, Azerbajdžanke in pa igralke Kosova. Poglejmo si na prvi obračun. Obetavni rezultati na zadnjem pripravljalnem turnirju v Kranjski Gori so Slovenijo uvrščali na mesto prvega favorita za napredovanje iz skupine. Uvodna nasprotnica je bila Moldavija, ekipa iz tretjega kakovostnega bobna v Ligi B. V tretji minuti prvi poskus, predložek je sicer mirno ukrotila nasprotna vratarka, v četrti pa so Slovenke odigrale akcijo po desnem krilu. Tija Šoštarič-Karič je zaposlila Vilčnik, igralka Mure pa je v sredini našla Mašo Sojnik in imeli smo, kar smo želeli, hitro vodstvo. Nasprotnice so slabo postavljale zanko prepovedanega položaja. V šesti minuti smo imeli še eno globinsko podajo, akcija se sicer ni zaključila s takojšnjim udarcem, a se je do žoge dokopala Lea Dolinar, ki je mojstrsko ciljala pod prečko. Okoli 30. minute smo videli dva udarca, ki nista veliko zgrešila cilja. Najprej poskus s prostega strela, nato pa še ena prekinitev. Kot podaja v sredino in zopet žoga le malo čez prečko. V globokem sodnikovem podaljšku prvega dela še ena poteza vredna aplauza. Lea Dolinar je preigravala v moldavskem kazenskem prostoru, potem pa sprožila neubranljiv strel. Prevlada na zelenici se je nadaljevala tudi po odmoru. Po 10 minutah nadaljevanja je glavna sodnica piskala najstrožjo kazen. Moldavke so zrušile Vito Dodič. Odgovornost strela z bele točke je prevzela Živa Rakovec in padel je še četrti gol. V 69. minuti se je akcija odvijala na levi strani, potem pa se je žoga vrnila spet v sredino. Gaja Dasović-Ravnik jo je potegnila tri korake v kazenski prostor, od tam pa z diagonalo ukanila nasprotno čuvajko mreže. Le 50 sekund pa nov zadetek, spet akcija na bočnem položaju. Moldavska obramba je imela številne luknje, Lea Dolinar pa je dosegla svoj hat-trik.
90 minuta. Neprenehno obleganje vrat Moldavije se je nadaljevalo. Na gore Anši je uprizorila pantersko obrambo v 85 minuti, 3 minute kasneje pa častni gol igralk v temnejših dresih. Globinska podaja Urdeja je zaključila, gol pa je prejela Ferk, ki je v igro vstopila v 71 minuti na mesto Vidrih. Slovenke pa so želele končati tekmo z zadetkom, na razpolago so imele še drugo 11-metrovko. Izvajala jo je Dasović Ravnik in pravlična sedmica je bila tu. Odličen uvod in povsem zaslužena zmaga ter 3 točke v žepu. Podobno kot Moldavke so bile tudi igralke Azerbajdžana v naši skupini žrebane iz tretjega kakovostnega bobna. Nekaj manjših sprememb v prvi postavi je pripravila selektorica Petra Mikeln, a ogrodje je ostalo nespremenjeno v primerjavi s prvim obračunom. Da je bil začetek naših silovit, pove podatek, da nasprotnice sploh niso prišle na našo polovico v prvih 3 minutah in pol. Visoko je bila postavljena naša linija in že takoj bi lahko imeli vodstvo. A roko na srce prav dolgo ni bilo treba čakati. V 5 minuti je Vilčnik z levo s prve poslala žogo v mrežo. Veselje se še dobro ni poleglo, ko je bil že čas za novo. Mihelič je ušla z anki prepovedanega položaja, elegantno preigrala še vratarko in podvojitev prednosti je bila tu. Hitro vodstvo pa ni uspavalo Slovenk, brez milosti so tiščale na plin. V 11. minuti je Bittendorfer poskusila z diagonalo, ni bila prav daleč od uspeha. Ista igralka je povzročala zmedo v obrambi nasprotnic s hitrimi prodori po levi strani. Iz ugodnega položaja je imela tokrat nekaj smole, saj je njen poskus zadel prečko, potem ko je posredovala vratarka. V 17. minuti je bil čas za veselje Ane Gerjol. Članica Radomelj je bila na drugi vratnici, a je prvi predložek ni dosegel, drugi pa ja. Z glavo je ravno dovolj spremenila smer žoge, da je leta vnovič končala čez golovo črto. Kar 22 strelov so v okvir vrat Slovenke sprožile na tej tekmi. Da je poskuse zaustavila, je morala vse svoje znanje pokazati Azerbajdžanka Ismajlova. V 27. minuti pa so nasprotnice nepravilno ustavljale slovenski prodor. Sodnica je pokazala na belo točko. Odgovornost streljenja najstrožje kazni pa je prevzela osojnik. Udarec po tleh ob vratnici, čuvajka mreže, je bila nemočna. Našim pa še ni bilo dovolj. Mihelič je prodrla v kazenski prostor, potem ko se je otresla 3 nasprotnic. Njena podaja pa je bila kot na pladnju za Vilčnik. 5-0. Čeprav je sijalo sonce, so zadetki padali kot toča. Do konca polčasa smo videli še 2, pod oba pa se bo podpisala Mihelič. Ob visoki prednosti se je selektorica Mikeln med odmorom odločila, da opravi 3 menjave. Še 2 je naredila v nadaljevanju. Tako so dobile priložnost za igro tudi reprezentantke, ki na prvi tekmi niso nastopile. Po zaslugi svežih moči je tempo ostal visok. V 55. minuti je Dolinar sprožila z razdalje. Vratarka nasprotne reprezentance pa je slabše posredovala in še 8. se je tresla mreža. V 62. minuti smo imeli edini poskus Azerbajdžank proti našim vratom, vendar pa žoga z prostega strela ni šla v okvir. Vidrih torej ni imela težav.
Upiti na 80. minuti pa še zadnji gol. Slovenija je imela kot z leve po odbijanju v kazenskem prostoru, pa je bila najbolj iznajdljiva Špiler, ki je postavila piko na i rezultatu tekme 9:0. Preden pa si pogledamo, kako je šlo na odločilni tekmi proti Kosovu, bomo spoznali članico Primorja, ki je že oblekla dres z državnim grbom in ki bi bila lahko čez kakšno leto tudi nosilka reprezentance U19. Prvič letos v članskem kadru Primorja Gajana Turel in že si je izborila mesto pod soncem, čeprav ima šele 16 let. Pozna se ji, da ji po žilah teče nogometna kri. Stric je bil član Primorja, oče pa je prav tako igral nogomet. Nami Tanič ima dobre gene in odlično mentorstvo. S tatom se ful, on mi po vsaki tekmi pove moje napake, moje dobre stvari, ko sem jih delala in po vsaki tekmi imava res pogovor glede tekme. Stric me pa sam tako bolj spodbuja, on ne toliko govori, kot mi tata pove glede mojih napak in to mi kakšen bot tudi res pomaga, da mi pove glede napak vse. Prve nogometne korake je storila v šolskih letih, ko pa je videla, da jo vleče tudi resnejše nogometno udejstvovanje, je pri 13. začela nastopati na državni ravni v dresu hčera Burje. Že v osnovni smo imeli krožek, pač nogometni krožek in že tiskrat sem kar avtomatsko me povleklo, nima on nas podvojo, tudi tata je igral nogomet in pač ne, kar povleklo me je in sem ga lotila že v krožku, pa sem še zvedla, da imamo tudi ženski klub v Lokavcu je bil še tiskrat in pa sem se pridružila tukaj v ta ženski klub in zdaj sem tukaj že 10 leto. Pri nižjih selekcijah se klubi pogosto poslužujejo mešanih ekip z namenom, da bi se dekleta že takoj soočila z močnimi nasprotniki in nabirala izkušnje, ki jim bodo prav prišle na poti do članske ekipe. Tudi nami je šla skozi ta proces. Najprej sem igrala s fanti po rumnu krožku, ma tudi predno sem prišla k puncem, predno sem zvedla, da so punce, sem igrala v fantovski ekipi in potem sem se pridružila pod puncem. Trenerji so imeli tako, ful so me dajali v isto linijo z njimi, niso deli dosti razlik. In se mi zdi, če se dobro spomnim, so tudi oni avtomatsko niso deli take razlike in je bilo res v redu z njimi trenirati. V letošnji sezoni je prvič dobila članski klubski vpoklic in kakšen začetek je to bil. Uvodna tekma s Krimom, takoj v prvi postavi ter veselje o prestižni zmagi in 3 točkami v prvem krogu. Primorju se kaj takšnega še ni zgodilo. To tekmo sem jaz imela tako tremo in strah in pač sem čutila, vse so me odnašale na moči ful. In sem čutila, da je to kar velik prestop za 17 članicam, tako da meni se zdi, da je bolj vse na moči pri članicah, da taktično lahko dosežeš tudi 16-letnica, lahko ta taktično dobra, kot starejša igralka, tako da na moči je pa razlika. Eden od pokazateljev, da se razvija v pravo smer, so tudi v poklici v mlajše reprezentance. Bila je v širšem izboru za selekcijo U17, ki je pred tedni igrala na kvalifikacijah za evropsko prvenstvo. Dres z državnim grbom je nekaj, kar nikogar ne pusti ravnodušnega. Prvič, ko sem bila poklicana za trening, sem bila ful vesela in pač sem imela pa ful veliko tremo iti. Ampak pa sem ga oddelila in je bilo res ful, sem bila vesela. Pa prve priprave, ko sem me poklicali v Čatež, tiskrat mi je mama povedala in pač sem bila prav, nisem mala verjeti, da pač lahko dosežem svoje cilje, kar si želim in pač me tu ful spodbuja k temu, da še vedno ustrajam. Eksplozivnost mi res še tako manjka, tu sem občutila, kadar sem z njimi, ampak tekme so bile zanimive, tudi parkrat sem dobila priložnost, da sem igrala v prvi postavi in zaenkrat, kar sem igrala z reprezentanco, sem doživela sam en poraz, tako da mi je kar všeč. Letošnja se je razvila v sila pestro sezono za nami. Obveznosti ima tako z ekipo v 17 kot tudi člansko zasedbo. V prvi ligi marljivo nabira minute, dosegla je tudi že zadetek, nastopila je na 8 tekmah in zbrala slabih 600 minut. Pa bi vedeli, kdo je njen vzornik, ki ga poskuša posnemati? Dybala, no pač on mi je res top igralec in jaz se zgledujem po njemu in tako. Odvedno si želim zaigrati v tujini in moj cilj je sam, da bi zaigrala v tujini. In pač reprezentanta tuja. Časa ima še veliko, znanja tudi. Vrata so na stežaj odprta.
Tokratna oddaja je skoraj da v celoti posvečena mlajšim kategorijam, zato ne moremo mimo izvrstne novice in sicer, da je Zaro Kramžar doletela velika čast. Izbrana je bila namreč za najbolj perspektivno igralko v Evropi. Naziv sicer podeljuje španski medij Mundo Deportivo. V teh dneh pa se za Zaro in še tri naše reprezentantke začenja Liga prvakin v prvem krogu. Lara Prašnikar z Eintrachtom igra na gostovanju proti Rosengardu. Sam Bolton Mateje Zver bo začel tekmovanje doma proti Branu. Prav tako bo doma v prvem krogu Paris Kaje Korošec, Roma Zare Kramžar pa odhaja na Bavarsko k Bayernu. Italijanske volkulje so sicer vodilno moštvo domače lige, po sedmih tekmah imajo 7 zmag. Odločilna tekma. Tako reprezentanci Kosova kot Slovenije sta na tretji obračun prišli s polnim izkupičkom. Ker so imeli bistveno boljšo gol razliko, bi Slovenkam zadostoval tudi remi za napredovanje z prvega mesta. Poglejmo si, kako se je odvil obračun. Mislim, da smo šli že v sam turnir z nekim ciljem, da pridemo naprej. Vedela smo, da smo favoritke v tej skupini in
smo vesele, da smo naprej, mislim, da smo kar zasluženo. Cilj pred turnirjem je bil, da osvojimo to prvo mesto. To smo seveda, pač, mislim, da kar gladko dosegli, sicer smo nekoliko bili skeptični, ravno zaradi te agresivnosti to zadnjo tekmo, ampak ja, dobro smo se spet odprli in si s tem hitro gol dosegli drugega in si potem zelo olajšali delo za naprej. Tu je res razlika med Ligo A, Ligo B, ampak kljub temu je še dosti prostora za napredek, tudi na takih tekmah se da marsikaj popraviti, marsikaj nadgraditi, predvsem v tem individualnem smislu. In ja, ocenjujem kot pozitivno vse skupaj. Sloveniji je uspel preboj med 28 najboljših reprezentanc, ki bodo razdeljene v 7 skupin po 4. Žreb bo skoraj da zagotovo namenil težke nasprotnike, kajti Slovenija je v najnižjem rangiranem bobnu D. Drugi del kvalifikacij bo izpeljan v spomladanskem terminu. Termin med tednom pa sta za zaostalo tekmo izkoristili ekipi Krima in Drave Ptuj s 3-0. So bile boljše Ljubljančanke, ki so vknjižile svojo prvo zmago sezone in kot vidimo s 3 točkami preskočile tako Dravo kot Gažon. Na vrhu lestvice je sicer še vedno suverena Mora Nona s polnim izkupičkom, 86 doseženih zadetkov in le 2 prijeta. Olimpija in Ljubljana imata 21 točk, vendar pa imajo zmajčice tekmo manj. 2 obračuna morajo še nadoknaditi tudi igralke Radomelj Medek, ki imajo kljub temu točko prednosti pred Primorjem, ki ima letos najboljšo sezono. Cerklje so točko za hčerami Burje, potem pa še Krim ter na koncu dvojec Drava Gažon s 4 točkami. Drava bo v tokratnem krogu pričakala Radomlje Medek, težko delo doma čaka Primorje, v goste prihaja prvak Mura Nona. ŽNK Ljubljana doma igra s Cerkljami, Olimpija pa se bo mudila v Kopru pri Gažonu. Kako so se odvila srečanja pa v prihodnji oddaji, se vidimo!